Dobrodošli v družbi Prve lige Telemach, dobrodošli v družbi magazina Pod prečko. Kaj nas čaka tokrat? Odpravili se bomo v Koper, kjer nas bo gostil Nik Omladič. Največ oče pripomogel k temu, on je bil tudi nogometaš, seveda starejši brat. V Murski Soboti se bo z izzivom Pod prečko srečal lanskoletni zmagovalec Žan Trontelj. V rubriki Pogovor z legendo pa se bomo v prestolnici dobili s Tončijem Žlogarjem. Neko mentalno obremenitev in nogomet, ki je ena fizična. Ne? Nik Omladič. Izkušeni 34-letni vezist se je v tej sezoni vrnil v Prvo ligo Telemach. S Koprom je odlično vstopil v novo tekmovalno leto, ob našem obisku pa za magazin Pod prečko obujal spomine na svojo dosedanjo nogometno pot, ki se je začela zelo zgodaj. Mislim, da je največ oče pripomogel k temu, on je bil tudi nogometaš, seveda starejši brat, tako da cela familija je bila v nogometu, tudi mama je bila vedno zraven oziroma kot gledalka. Hitro si je tudi izbral nogometnega idola, nad katerim se navdušuje še danes. Cristiano Ronaldo je bil takrat, vedno še zdaj je, ve se, da ta mentaliteta, ko ima ta delovna, onema. Članski nogomet je najprej izkusil v drugi slovenski nogometni ligi v dresu velenjskega Rudarja, tam je prvič zaigral tudi v Prvi ligi Telemach. Jaz, ko sem se takrat prebil, je bilo še druga liga, da sem se kot v bistvu prvo leto mladinec, sem se že prebil v člansko ekipo in potem smo se naslednjo leto vrstili v Prvo ligo. Tako da potem je bilo malce težje verjetno kot v teh današnjih časih, glede tega pravila, pa tudi glede mentalitete, starejših igralcev včasih. Smo hodili s strahom na trening, tako da je bilo malce težje, kot je v današnjih časih. Dres Rudarja je nosil do konca leta 2009, nato pa z novim letom prestopil v Ljubljano in zaigral za Olimpijo. Kakšni so spomini na prestop, kaj se je takrat dogajalo v njegovi glavi? Takrat sem bil mlad, ko sem imel 19-20 let, tako da nisem se še sploh toliko zavedal, oziroma takrat je tudi Olimpija še bila v tistih začetkih, ko se je dvigovala spet nazaj po tej stare slave, tako da ni bilo nič posebnega, pač sem bil premlad in si poln, si misliš, da je to pač normalno, ker si pač ti najboljši in je normalno, da je Olimpija poklicana takrat. V prestolnici je postal eden izmed ljubljencev navijačev in tudi sam izredno vzljubil zeleno barvo, ki pa mu v mladih letih ni bila tako blizu. Zakaj? Vem, da je moj sosed Bojan Prašnikar je bil takrat trener pri Mariboru, recimo, in takrat kot otrok seveda gledaš pol Maribor, ko je bil Liga prvakov, bil celo na eni tekmi, ampak potem se je to spremenilo v drugo smer, ta ljubezen. Nekateri me imajo radi, nekateri ne. Jaz se spominjam tistih, ko me imajo radi, oziroma ko so me imeli radi pri Olimpiji, tako da so bili lepi občutki. Od Olimpije se je poslovil leta 2015, v zelenem je odigral 145 tekem in dosegel 28 golov, nov izziv pa poiskal v tujini. Preselil se je v drugo Bundesligo in zaigral za Eintracht Braunschweig. V Nemčiji je ostal vse do leta 2022, ob Eintrachtu pa brcal še v dresih Greuther Fürtha in Hanse Rostock. Seveda mi je nekaj dalo ta izkušnja v Nemčiji. Je zelo težko igrati tam, tudi živeti, ta vsa njihova mentaliteta in to je, v Sloveniji je, bi rekel, raj na zemlji, če imaš koliko urejeno življenje. Tam je bolj delo, pa bolj strogo vse skupaj, tako malo kot v vojski recimo. Je pa bilo lepo, vzdušje je bilo vedno na štadionih, polni štadioni, tako da si imel občutek, da si del nečesa velikega, ko si igral tam v Nemčiji. Kot mlad talent je še pred dopolnjenim 19 letom debitiral za reprezentanco do 21 let. Na preboj v člansko izbrano vrsto pa čakal do leta 2015, ko je odigral prijateljsko tekmo s Katarjem. V statistiko je skupno vpisal 6 tekem, na katere je zelo ponosen, večji doprinos reprezentanci pa so preprečile poškodbe. To je bilo nekaj najlepšega, se vrneš domov med svoje ljudi,
bila je neka posebna energija, čuti se večja sproščenost na treningih. Tako da, ja, takrat je prišla žal poškodba in takrat se je končalo to moje obdobje v reprezentanci. V prejšnji sezoni se je na presenečenje marsikoga vrnil v Slovenijo in znova zaigral v drugi slovenski ligi, kjer je priskočil na pomoč svojemu Rudarju. Hitro se je dalo opaziti, da ima v sebi še ogromno goriva za igranje na najvišjem nivoju, kar je izkoristil Koper, ki je omladiča v svoje vrste zvabil pred to sezono. Je bil morda v kontaktu tudi s predstavniki Olimpije? Ne, ni bilo nič kaj nobenih kontaktov. Bila je neka tiha želja, ampak bili so drugi interesi, tako da jaz sem zdaj srečen v Kopru in to je to. Pa zaenkrat je vse super. Rezultati so, bom rekel, ja, so odlični. Ne vem, verjetno so pričakovali, marsikjer je pričakoval dosti manj točk, da bomo imeli, ampak mi smo s to neko energijo, neko željo, neko zagnanostjo smo dosegli to, kar smo in zaenkrat je vse super. Je pa res, da ko so slabi rezultati, takrat se vidi, če si pravi oziroma iz kakega testa si. Tako da upam, da ne bo prišlo do teh časov, ampak se pripravljamo, smo res kot neka ekipa, skupaj držimo kot neka družina. Niku motivacije ne manjka, glavna želja je naslov v prvi ligi Telemach, ob tem pa si želi pred koncem kariere znova zaigrati tudi v evropskih tekmovanjih. Ne glede na njegovo starost, pa še vedno razmišlja tudi o tujini. Mislim, da to je realno, bom rekel tako, realno je. Zdaj želja je drugo, a si želim spet v tujino, ampak ja, jaz upam, da bom še šel kdaj kam v tujino, ampak ja, sem zaenkrat srečen oziroma sem srečen, tudi če ne bom šel nikamor v tujino več, bom zadovoljen. Tako da ja, zaenkrat je v Kopru vse super, moram reči. Ob nogometu je bil Niko Omladič tudi strasten igralec videoigre FIFA, kjer je dosegal zavidljive rezultate. Je ta kariera še aktivna? Ne, to sem se upokojil, kajti videl sem, da iz te moke ni pravega kruha. Mislim, sem užival v tem, ampak ne vem, preveč teh stvari je bilo in sem rajš prešaltil oziroma prestavo na Call of Duty. Tam je pač se več dogaja in to je to. Nik, najlepša hvala za odlično debato in obilico sreče pri lovu na zastavljene cilje. Pod prečko znova na terenu, na Fazaneriji oziroma na pomožnem igrišču. Ob meni pa je aktualni zmagovalec našega izziva, Žan Trontelj. Žan, pozdrav. Zdravo. Ob nagradi oziroma ob tem, ko smo ti predali nagrado, smo že govorili o letošnjem izzivu. Z veseljem si rekel, da se ga boš udeležil, torej nogometno balinanje, 5 žog, čim bližje sredini, kjer se izvaja začetni udarec. Morda izziv zato, ker ni označeno s tožcem, ni tako enostavno ciljati, ampak vseeno si kaj treniral, si kaj povadil? Nisem nič treniral. Nič nisi, pa smo ti dali majhno prednost, ko smo ti predali darilo. Po občutku bomo videli, kaj bo. Po občutku bomo videli. Mislim, da če prideš tam na pol metra, da boš spet... Je kar v redu. Bo super. Greva tja na rob kazenskega prostora? Gremo. Evo, Žan, akcija. So sreča. Lahko? Malo tipanja terena. Kar okej, ne? Si igral kaj Tiger Woodsa? Sem igral. Idemo zdaj so igralci na golf, veš? To je že... Evo ga. Rojen za naše izzive. Res. Boš, da bi šel v Ameriko nekaj All-Star igrati. Ej. Na črti si, lega. Zdaj sam, da ne boš zbil, ne? Lega.
In ti nisi treniral, ne? Bravo. Bravo. Si pripravljen na carinski pregled? Greva izmeriti. Gremo pogledat, koliko je blizu. Žan, jaz težko verjamem, da ti nisi nič treniral, ne, ko to gledam. Vprašaj soigralce, da niso nič treniral. To je vse v nogi. Zdaj bomo tukaj izmerili, gled, ta se je parkirala na črto od 91 cm od sredine. Tale je pa 104. Zaenkrat dovolj za prvo mesto. A je to gre najbližja, kolikor je? Najbližje, Samo kolikor je. najbližje se šteje. Tako je. Jaz sem mislil seštevk vseh. A, zato A si dobro, tako- to je okej. Ja. Ah, to ni... Super. Misliš, da je to izziv za vse, ki prihajajo za Ja, tabo? jaz mislim, da je. Nagrada že v žepu? Ma ni v žepu, ampak Je pa v vrečki. je v vrečki, je. Pripravljeno, da jo poberem. Še neka ocena na splošno, zabavno, Ja, dobro. ni možnosti poškodbe. Ni Ne, lani je bilo že nevarno, če nisi mogel greti. Ja, po treningu. Ampak ne, dobro. Dobro, Zdaj lahko to igrate tudi svoji igralci, Ja. ki so bili tako glasni v robu igrišča. Hvala ti. Hvala te. Žan je z izjemno dobrim nogometnim balinanjem prevzel vodstvo in dokazal, da je za te naše izzive zares izjemen. Kaj menite? Ga lahko kdo premaga? V nadaljevanju čaka nas pogovor z legendo prve lige Telemach, Tončijem Žlogarjem. Tristo tekem v prvi ligi Telemach in 90 golov. 37 tekem za reprezentanco, del katere je bil tudi na Evropskem prvenstvu leta 2000. Ste že uganili, kdo je naš tokratni gost v rubriki Pogovor z legendo? To je Anton Tonči Žlogar. Izolano je bil nogomet položen v zibelko, zato ne čudi, da se navkljub različnim talentom ni nikdar preizkusil v drugih disciplinah. Glavni krivec je bil, če rečemo temu lahko krivec, pokojni oče, ki je bil nogometaš, potem tudi trener. Živeli smo zelo blizu izolskega stadiona, tako da sem jaz vse popoldneve preživljal na stadionu in nekako sem, bom rekel, to strast do nogometa podedoval po njem in se potem odločil za nogomet. Med odraščanjem je ogromno izkušenj pridobil na šolskih igriščih, kjer je preživljal vse proste ure, hkrati pa se je takrat v Izoli igral zelo dober nogomet. Tudi zaradi tega izbor njegovega nogometnega idola ne preseneča. Moj, bom rekel, idol kot tak je bil Darko Milanič, ki je takrat šel v beograjski Partizan. Jaz sem ga, bom rekel, ne spomnim se ga kot igralca Izole, ampak se ga spomnim, ko je vsako pauzo, ali je bila to zimska ali je bila poletna, individualno ogromno treniral. Vem, da je bil tudi tako priden v šoli, tako so mi tudi nekako mi ga je starši so mi pa tudi drugi vedno govorili o njemu in potem, bom rekel, mi je on z tega vidika profesionalnosti, odnosa do nogometa, skrbnosti, individualnega dela mi je bil vzor. Tekom njegove kariere je bil eden izmed redkih, ki so uspešno združevali profesionalni šport in šolo. Tonči Žlogar je še med profesionalno kariero diplomiral na ljubljanski pravni fakulteti in je prepričan, da gresta šport in izobraževanje z roko v roki. Jaz mislim, da to gre skupaj, predvsem zaradi tega, ker ti bom rekel, gre za dve dejavnosti, šola, kjer imaš neko, bom rekel, psihološko ali pa neko mentalno obremenitev in nogomet, ki je ena fizična. Ne? In mene je ogromno, mi je dalo ogromno samodiscipline in ogromno neke odgovornosti in pa razporeditve časa. V tem sem bil uspešen. Njegovi dosežki v prvi ligi Telemach so izjemni. Kako zdaj gleda na svojo kariero? Danes, ko pogledam čas nazaj,
ali pa ko vidim, ne vem, kakšen almanah, kakšen podatek, kako pride, potem si rečem, ja, lepa zgodba je za mano. V času kariere ne, nisem o tem razmišljal, meni osnovni vedno cilj je bil, da poskušam uživati v tem, kar delam. In vse ostalo, kar pride zraven, je bila le posledica. Bil je eden tistih, ki so se ekspresno prebili v članski nogomet. Kako se spominja preboja v prvo ekipo? Ja, jaz, če analiziram zdaj čas, takrat, jaz sem, ne vem, mislim, da s 16 leti oziroma še celo debitiral, če se ne motim, sem za člansko ekipo na prijateljski tekmi proti Rijeki. Smo zmagali 2-1, celo sem dosegel zadetek, ne vem, če sem imel takrat sploh še 16 let. In potem v bistvu zaradi same zgodbe Izole kot take, ki je takrat klub bil v finančnih težavah in smo mladi nogometaši dobivali veliko priložnosti, mi je bila ta neka pot preskoka iz mladinskega v članski nogomet olajšana. Potem se mi je zgodil po končani gimnaziji, po svojem 18. letu preskok v Ajdovsko Primorje, kjer sem imel, bom rekel, srečo, da je bil trener takrat Marin Kovačič, ki je v bistvu dajal možnost mladim nogometašem. Imel sem srečo, da je bilo ogromno odličnih, izkušenih nogometašev, bom rekel, s katerimi sem igral in se od njih lahko ogromno naučil. In potem je nekako vse šlo samo po sebi naprej. V slovenski ligi je igral za Izolo, Primorje, Gorico in Olimpijo, v svoji karieri pa dosegel ogromno golov. To mu je uspevalo tudi v sezonah, ko je igral na položaju obrambnega zveznega igralca. Vedno sem dosegal veliko zadetkov, tudi v mlajših selekcijah sem igral kot napadalec. Potem s časoma, bom rekel, po karakteristikah, ki sem jih imel, sem bil zvezni igralec, takrat se je igralo večinoma v sistemu 3-5-2, bil sem recimo desni veznik, ki je imel to, Angleži bi rekli temu box-to-box igralec, ne. Lahko sem bil tekalno, sem bil sposoben, sem lahko veliko pretekel, ta želja po golu me je vedno vlekla naprej. In potem z leti, bom rekel, prideš v določene ekipe, kot oseba ali pa kot igralec sem bil odgovoren. Potem so trenerji vedno iskali enega nogometaša, ki je odgovoren, da bi stal pred obrambo, bom rekel, oziroma ne zapuščal tega centralnega prostora. Potem so tam našli mene in sem mogoče kasneje tudi dosegal kakšen gol manj, ampak še vedno, bom rekel, tudi na Cipru in na pomembnih tekmah sem vedno imel to neko kvaliteto, da sem dosegal zadetke. Še med igranjem v slovenski ligi je debitiral za slovensko reprezentanco in z njo spisal fantastično zgodbo. Velika čast, sigurno, kot je čast velika, mora biti igranje z reprezentanco, to mora biti čast vsakemu, ne. Jaz sem takrat se prebil pri selektorju Srečku Katancu, zlata generacija. Šli smo na Evropsko prvenstvo, bil sem najmlajši in bilo mi je veliko čast, da sem bil del te ekipe. Kot izkušen nogometaš se je preizkusil v tujini. Na Cipru je igral kar 7 let in se tam razveselil tudi državnega ter pokalnega naslova. Kakšna je bila takrat Ciprska liga? Ogromno se je vlagalo v nogomet, predvsem v smislu, da so pripeljali ogromno tujih strokovnjakov, ogromno dobrih tujih nogometašev, res da tudi nekaterih že, ki so bili na koncu svojih poti, ampak so že igrali vidne vloge v evropskem nogometu. Bom rekel, takrat je, ne vem, igral na Cipru Timur Kezbaja, ki je potem bil tudi moj trener, Miran Pavlin, bil je Paulo Ring, tudi dosti nekih drugih nogometašov, Clayton, ki je bil v Portu, v nemški Bundesligi, ki so igrali. In to je dvigalo kvaliteto. V zadnjih letih kariere je razmišljal o tem, da bi ostal v nogometu, a ni vedel v kakšni vlogi. Pri Krasu, kjer je končal kariero, pa se je rodila ljubezen do trenerskega posla. Proti koncu kariere, ko sem igral, bom rekel, v Krasu, sem začel razmišljati o tem, da bi mogoče poskusil tudi to. In nekako samo po sebi me je potem ta pot vlekla naprej, da sem nadaljeval z izobraževanji trenerskimi, da sem potem dobil priložnost v Krasu, ker sem bil igralec, sem takrat dobil priložnost takoj kot trener prve ekipe.
me je to veselilo, potegnilo me je not in v bistvu v tem času sem, ne vem, zdaj, to je mislim, da od leta 2014-15, ne spomnim se zdaj točno, sem zdaj nekje 8 let, več ali manj aktiven, mogoče sem imel 6 mesecev neke krajše pauze oziroma pol sezone in me to veseli in končal sem sad pač ta trenerska izobraževanja, ki so potrebna in bom rekel, sem zelo zadovoljen s tem, kar delam, ker delam nekaj, kar me veseli v dejavnosti, katera me je vedno veselila, ki mi je bila primarna, bom rekel. V zadnjih letih aktivno deluje pod okriljem Nogometne zveze Slovenije in bdi nad razvojem mladih nogometašev. Ali razmišlja tudi o prihodnosti, kaj bi zadovoljilo njegove ambicije? No dobro, cilje moraš imeti vedno najviše postavljene, ne? Sigurno, bom rekel, zdaj sem zelo zadovoljen z mestom, ki ga imam in bom rekel, vlogo in z reprezentanco do 19 let, katero imam. Sigurno so potem cilji povezani, da bi enkrat šel naprej v članski nogomet, zdaj kam te potem pripelje pot, nikoli ne veš, ker konec koncev, ko si trener, si pa res potem odvisen od samega rezultata. In je rezultat tisti, ki včasih karakterizira tvoje delo, ki je včasih mogoče rezultatsko izpade, da je neuspešno, pa veš, da si dal vse od sebe in se zaradi različnih dejavnikov nekaj ni šlo. Tako da, bom rekel, cilje imam sigurno visoke, prav, da si ambiciozen, gremo pa korak po korak in zdaj ne razmišljamo o drugem kot tem, da se čim boljše pripravimo na te kvalifikacije, ki nam prihajajo v novembru in da poskušamo čim več fantov razviti in pripraviti za to, da bodo en dan člani mlade reprezentance in potem A reprezentance. Tonči, najlepša hvala za super nogometno debato in obilico uspehov pri lovu na zastavljene cilje. To je za danes vse, hvala vam za pozornost in lep pozdrav!